Pozdravljeni, končno sem ga dočakal, Gran Fondo, ki se konča s klancem. Že odkar so organizatorji tura po Sloveniji spomladi najavili organizacijo amaterske tekme po isti oziroma nekoliko skrajšani trasi, kjer bodo kasneje kolesarili proji, sem komaj čakal na to tekmo. Poleg letapa bo oziroma je to zagotovo vrhunec moje letošnje kolesarske sezone. Kot že rečeno, smo za razliko od projev imeli nekoliko skrajšano traso s štartom v Mozirju, nato nadaljevali po Savinjski dolini proti Lučam, kjer nas je čakal prvi vzpon na Kranjski Rak. Sledil je hiter spust preko Črnivca in Gornjega Gradu proti Nazarjem in nato zaključni vzpon na Golte. Vse skupaj 86 km in 2000 višincev. Vožnja se je pričela precej umirjeno, plan sem imel voziti čim bolj konservativno, tako da prihranim nekaj moči in grem lahko na polno na Golte, zato sem, ko se je po 5,5 km končala zaprta vožnja, seveda takoj planil v beg. Ker se je nekako začelo s hecom, se je dejansko prelevilo v pravi beg. Kmalu se nas je zbralo okrog 8 in začeli smo delati močne menjave in bežati naprej. Prednost pred glavnino je naraščala in kaj kmalu je nismo več videli za seboj. Sem bil res presenečen, da nas niso lovili, verjetno so si mislili, da itak ne bomo šli nikamor, saj smo imeli kar močen veter v prsa. V dobro nam je sicer šlo to, da se je teren rahlo dvigoval. V ospredju peletona, Jani Bizjak. Kje pa so? Počasi smo začenjali izgubljati ubežnike in od Luč dalje smo nadaljevali samo še v štirih. Sam sem se zaenkrat počutil odlično. Ob začetku klanca smo imeli po mojih naknadnih analizah kar 3 minute prednosti pred glavnino. Klanc niti nismo dosti dodali, držal sem okrog 310 vatov. Ta se je odločil iti malenkost hitreje, jaz pa sem raje ostal zadaj, saj sem si mislil, da ga bova že ujela na spustu, če bomo do takrat še sami. Dlje, ko smo se prebijali čez klanec, več sem gledal nazaj, kje je ta peleton. Bili smo že nekje na zadnji tretjini, ko smo še vedno imeli vsaj minuto prednosti. Kako sem to live računal, je tudi zanimivo. V kakšnem ovinku sem pogledal trenuten čas, potem pa, ko nisem več videl tega ovinka, sem še enkrat pogledal nazaj, če že vidim koga. Če nisem, je to pomenilo, da imam isti čas prednosti. In ko sem že začel verjeti, da nam bo uspelo priti do vrha spredaj, se je za nami kot lokomotiva prikladla skupina. Prvi med njimi je bil kasnejši zmagovalec Matej Lovše, ki ga sicer med ostalim nisem prepoznal in naivno povlekel za njim. Po nekaj sekundah sem spoznal napako, ko sem moral držati čez 400 vatov in gotovil, da to nima smisla, saj je večja skupinica zadaj nadaljevala nekoliko počasneje. Počakal sem, da me ujamejo, to se je zgodilo tik pod vrhom in nadaljevali smo z vratolomnim spustom po res razsuti cesti proti Črnivcu. Na Črnivcu je bila prva okrepčilna postaja. Na srečo sem bil še dovolj spredaj, da so nam podajali kar bidone, sicer iz meni neznanih razlogov polne samo do tretjine, a vseeno super. Nekoliko neroden sem bil s tem manevrom in skupina spredaj mi je šla za cirka 100 metrov. Pred mano se je pojavil Robert Korošec in ko sem videl, da ima približno enak tempo spuščanja kot jaz, sem se mu odločil slediti. Sledil je zelo hiter in dinamičen spust, k sreči je na tej strani asfalt že skoraj povsod nov. Žal pa se je skupina pred nami konstantno nadaljevala in po nekaj zavojih je sploh nismo videla več.
Po koncu spusta v Gornjem Gradu sta nas ujela še Klemen in Mario, s katerim sva že prej bežala. Sledil je izredno močen napad in navljenje skupine spredaj. Poprečna hitrost od Gornjega Gradu do Nazar smo imeli čez 50 km/h in kljub temu, da sem precej manj vlekel kot ostali, sem imel poprečno moč 275 W. No, saj me ne čudi, ker ko sem enkrat umiral spredaj s 370 W, mi je Klemen rekel, da moram malo več vleči, ko sem spredaj. Če sem jih prav razumel, so ostali trije na tem spustu vlekli z 400 W in več. Končno smo ujeli prvo skupino in zadeva se je nekoliko umirila. Že od štarta sem imel plan skupino voziti do zadnje okrepčilne postaje, nato pa nadaljevati v svojem tempu, saj je sledil le še vzpon, kjer zavetrje ne pomaga prav veliko. Sedaj sicer razmišljam, da mogoče vseeno pomaga, če je nekdo pred tabo, saj ne razmišljaš toliko o tem, kakšne vate držiš, ampak samo slediš. V zadnjih mesecih sem dvakrat prevozil traso, tako da sem tudi ta vzpon v redu poznal. Pred začetkom tekme sem imel plane, da bi tukaj gor držal okrog 300 W, no, tu sem že videl, da to ne bo šlo. Plan B je bil, da bom začel z 275, potem pa malo pojačal proti vrhu, ko se bom kao regeneriral. Ne, Maša! Po nekaj 100 prevoženih metrih sem z grozo opazoval, da niti teh 275 ne bom mogel držati. Začela se je moja kalvarija proti vrhu, počasi so me en za drugim začeli dohajati tekmovalci za menoj, ki so švigali mimo s takšno hitrostjo, da nisem niti poskusil več priključiti. Če ne bi bilo toliko navijačev poti, ki so nas spodbujali proti vrhu, bi se verjetno kar ustavil in šel peš naprej. Res sem se počutil čisto končanega. Saj sploh ne vem, kaj je šlo tokrat narobe. Še najverjetneje me je to lovljenje skupine po odseku od Gornjega Gradu naprej čisto uničilo. Namesto da bi se regeneriral, sem se čisto izpraznil. Vročina, na katero še nisem adaptiran, tudi ni pomagala in mogoče sem bil celo malenkost dehidriran proti koncu. Sem kasneje kar nekaj časa razmišljal o tem, ali je bilo to, da sem bil v begu tistih prvih 30 km dobro ali ne, pa se mi zdi, da sem na koncu prišel do ugotovitve, da mi je dejansko pomagalo, saj sem prišel na vrh prvega klanca s prvo skupino. Če bi vozil v peletonu, zagotovo ne bi mogel držati tistih 400 W proti črnivcev, kot so jih držali ostali. Mislim, da je bila glavna napaka to, da so mi utekli na spustu in da smo jih lovili v zame čisto previsokem tempu. No, počasi sem se le privlekel proti vrhu. Sledil je še zadnji kilometer, kjer se cesta postavi res po konci. Moral sem celo malo vijugati, da sem se prebil mimo nekaterih odsekov, na cilj sem prišel kot 26 s časom 2 uri in 53 minut. V kategoriji pa sem dosegel 8. mesto. V bistvu kar dober rezultat, boljši kot sem pred tekmo mislil, da ga lahko dosežem. Imam pa vseeno nekaj grenkega priokusa, tale zadnji vzpon bi moral leteti, ne pa totalno odpovedati in doseči 10 minut počasnejši čas kot pred mesecem, ko sem nanj štartal iz Ljubljane za trening. Vseeno, moram reči, da mi je bila tekma zelo všeč, tudi organizacija je bila na nivoju in upam, da se format dirke prime in bomo od sedaj lahko vsako leto na kraljevski etapi vozili pred proji. Za letos bo pa še kar nekaj tekem, kjer bom lahko poskusil popraviti tale slab finiš. Toliko za zdaj in se slišimo naslednjič.